Neko duhovno stanje, v katerem smo se znašli, in če si vzameš svobodno besedo v družbenih stvarih, posebej če si teolog, klerik, predstavnik cerkve, si toliko bolj na udaru in izpostavljen, kajti v Sloveniji se uveljavlja pravilo, da naj cerkev, kristijani in tudi mi teologi v družbenih ali političnih stvarih molčimo. Na okrogli mizi podobnega značaja v Slovenj Gradcu sem rekel, da sem tam demonstrativno prisoten, zato ker ne pristajam na to tezo. In iz istega razloga sem demonstrativno odprl vrata nocojšnjemu zborovanju v zavodu Antona Martina Slomška kljub vsem rizikom, ki so s tem povezani.